Razstavo portretnih fotografij fotografa Marjana Laznika, ki je danes tukaj z nami in ga prav prisrčno pozdravljam. In kot vidite, je tokrat postavil na ogled portretne fotografije naše sopranistke Sabine Cvilak, ki jo prav tako pozdravljam z odličnim pozdravljam. Nam je tudi župan mestne občine Maribor, gospod Franc Kalder. Mlada slovenska sopranistka je rojena v Mariboru, torej je Mariborčanka. Solo petje je študirala v Gradcu na Univerzi za umetnost, kjer je tudi diplomirala in magistrirala. Dodatno se je potem izobraževala v Parizu, na Dunaju, osvojila več nagrad na pevskih tekmovanjih, med drugim pa je pela tudi v zagrebški, graški, dunajski, tržaški in hamburški operi, potem v Deutschlandsbergu. V sezoni 2004-2005 pa je bila štipendistka sklada Herberta von Karajana in je postala članica Dunajske državne opere. Septembra lani, zanimivo, je požela stoječe ovacije občinstva prav v Washingtonski operi, kjer je nastopila v vlogi Mimi v Puccinijevi operi La Bohème. In slavni tenorist Placido Domingo je kot direktor Washingtonske opere ponudil tudi sodelovanje. Ko pogledamo tako tole osebno izkaznico, samo na kratko, naše sopranistke Sabine Cvilak, lahko res ugotovimo, da je umetnost mogočna reka, ki podira vse prepreke, saj mora do izliva in na tej poti do izliva res podre vse, kajti tam mora oddati svoje sporočilo, tako kot vsi umetniki. Spoštovani zbrani, spoštovani avtor Marjan, spoštovana Sabina in vsi ostali. Ni dneva v mestne občine Maribor, ni noči ali meseca ali leta, ker ne bi dokazovali, da smo mesto kulture, da si želimo okrepiti kulturno središče v tem mestu, ne samo v sedemskem delu Slovenije. Iz dneva dan, kot župan, kot občan, in kot politik sem prepričan, da se želimo, da se ta kultura, ki je prisotna v tem mestu, ki nastaja, krepi in da krepi naše središče v srednji Evropi. To je tudi moj politični cilj, da mesto Maribor postane kulturna prestolnica leta 2012, da bo vsa Evropa, ki je ozrta z svojim očesom v mesto Maribor, deležna kulturne eksplozije leta 2012, deležna kulturnega razcveta v tem mestu. Še bolj pa sem vesel, da smo v tem mestu lahko ponosni na svoje umetnike, na svoje ustvarjalce, ki so se kakorkoli rodili v tem mestu. Ptica Seljivka je tista ptica, kjer se vrne velikokrat na tisto mesto, kjer se rodi. Kot lastovica. In takšne besede sem že izrekel, sem bil zelo vesel, da se je Tomaž Pandur vrnil po tolikih letih prav v mesto, kjer je začel ustvarjati. Še bolj sem vesel, da se je v našo mesto tudi vrnila solistka. In da je obrnil oko tako občanov, kot tisti, ki kakorkoli ravnajo z fotoaparati in teleobjektivi, spremne. In če se danes ozrete, po teh fotografijah, ki jih gospod Marjan ustavlja, po vsebini in po izrazu, lahko najdete samo eno veliko pozitivno energijo, ki daje jasno sporočilo vsem tistim, ki se kakorkoli ozrejo v fotografiji, da je mesto Maribor
kulturno mesto, da mesto Maribor ima kulturne ustvarjalce. Plaznik. Kako se rekao? Bodo slike na prodaji tudi možno stalne licitacije, ne? Učit bomo kako sliko podarili. Aha. Gospodu Županu niste še nobene? Županu? Gospodu Županu še niste nobene podarili? Ne, še.